Octavia ima nov obraz. Zdaj, ko so tudi s pomočjo našega rojaka Marka Jevtiča škode postale lepe, se je to moralo zgoditi. Namreč, ko enkrat oblikuješ tako lep avto, kot je kristalnični Superb, ki vleče poglede in sploh v svoje prodajne salone vabi tako, da vpliva na čustva in ne samo na razum, potem ne gre drugače, kot da ozaljšaš še svoje druge modele. Ali je Octavia zdaj lepša ali ne, je seveda stvar osebnega okusa, a učinek je zagotovo dosežen. Morebitne kupce nova maska vznemirja. Kupci so tako primerno ogreti za podrobnejši ogled. In že takoj, ko odpremo vrata, prenovljena Octavia močno načne naša čustva. Glavno vlogo pri tem ima novost. Ogromen zaslon na dotik na centralni konzoli, s katerim je Octavia povezana tudi v splet, pa tudi v dodatne storitve slovenskega uvoznika. Ta multimedijski in komunikacijski center pohvalimo, bi pa inženirjem predlagali, da nam vrnejo klasični vrtljivi gumb za uravnavanje glasnosti. Če so se namreč inženirji pametno odločili, da morajo stikala klime ostati klasična, naj podobno razmišljajo še pri audio napravi. Kar se vožnje tiče, je bila preizkušena Octavia dokaj klasična, takšna, kot jo izberejo kupci, ki se ne poglobijo ponudbo. Kombinacija dvolitrskega dizelskega motorja in samodejnega menjalnika je sicer preverjeno odlična, a imejte v mislih, da je Octavio treba sestavljati po pameti. Sicer lahko cena hitro naraste do konkretnih 39 tisočakov. To pa je cena, ob kateri kupci postanemo veliko bolj zahtevni in že lahko dobimo bolj fine avte, kot je Octavia. Mi bi recimo preverili, ali bi naši mobilnosti ustrezal bencinski motor, ali pa delamo toliko kilometrov, da bi veljalo varčevati z manjšim 1,6-litrskim ekodizlom. Kakorkoli že, mi bi zagotovo izbrali volanski obroč s prestavnima gumboma, pa tudi številne Simply Clever rešitve se nam zdijo zelo smiselne.